Današnjo novinarsko konferenco smo sklicali zato, da bi vam predstavili rezultat naših prizadevanj za uvajanje standardov kakovosti na področju upravljanja z nepremičninami. Upravni odbor Združenja upravnikov nepremičnin je namreč po večmesečnem usklajevanju besedila 19. oktobra sprejel pravilnik o certifikatu za upanja vreden upravnik, s katerim je določil pogoje in način za podelitev certifikata. Za izvajanje postopkov bo po pravilniku pristojna strokovna služba Zbornice za poslovanje z nepremičninami, pridobili pa ga bodo lahko vsi gospodarski subjekti, ki so registrirani za upravljanje dejavnosti upravljanja nepremičnin za plačilo ali po pogodbi in ki seveda izpolnjujejo tudi vse ostale s pravilnikom določene pogoje. Zdaj, o današnji temi bomo obširneje spregovorili tudi na tradicionalnem posvetu poslovanje z nepremičninami, ki bo 10. in 11. novembra v Portorožu in ga organizira naša zbornica. Zato ste vabljeni, da se nam pridružite tudi tam. Bomo pa seveda na tem dogodku razpravljali tudi o številnih drugih zanimivih aktualnih vprašanjih z področja poslovanja z nepremičninami. Zdaj pa v uvodu predal besedo predsednici Združenja upravnikov nepremičnin, Veri Zevnik, da predstavi razloge za uvedbo certifikata in pa pričakovanja stroke v zvezi z njegovo uvedbo. Hvala lepa za besedo. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Združenja upravnikov nepremičnin, ki delujejo v okviru Zbornice za poslovanje z nepremičninami. Kakšen je bil povod za to, da smo se lotili oblikovanja tega certifikata? Na Združenju ocenjujemo, da je ključni razlog oziroma vzrok za večino težav, ki se pojavljajo na področju upravljanja z nepremičninami, ravno dejstvo, da se s tem področjem v Sloveniji lahko ukvarja kdorkoli, oziroma da zato, da se ukvarjaš s to dejavnostjo, pri nas gospodarska družba ne potrebuje izpolnjevati nobenih pogojev, razen tega, da se pač registrira za to dejavnost. Zato smo na združenju nekako se lotili tega projekta, da oblikujemo certifikat in sicer ne z namenom, da omejujemo konkurenco na tem področju, temveč da oblikujemo neko informacijo za uporabnike naših storitev in v tej informaciji naj bi naši uporabniki, torej naše potencialne stranke, dobile informacijo o tem, da je nekdo, torej konkretno v tem primeru, tako kot smo si zamislili strokovna služba pri Zbornici za poslovanje z nepremičninami, preverila določene pogoje, ki so predpisani s pravilnikom in da z pridobitvijo tega certifikata gospodarski subjekt izpolnjuje te pogoje in nekako s tem predstavljamo, da bi zaradi tega lahko na trgu ponudil eno korektno, strokovno storitev, ki jo izvaja tudi v skladu s predpisi, ki veljajo na tem področju. Samo vsebino tega certifikata oziroma kakšne pogoje bi posamezni gospodarski subjekt moral poleg same registracije izpolnjevati zato, da ta certifikat pridobi, bo predstavil gospod Udovič. Jaz bi samo povedala, da kljub temu, da se lotevamo tega projekta, ki naj bi se uveljavil v letu 2017, še vedno nismo opustili naše ideje oziroma naše prepričanje o tem, da bi država pa vendarle morala upeljati neko vrsto licence oziroma predpisati določene pogoje za to, da se gospodarski subjekti lahko ukvarjajo s to dejavnostjo. Mogoče lahko jaz zdaj malo bolj podrobno, pa spet ne v detajle, predstavim vsebino pravilnika. Tako kot smo rekli, se s pravilnikom urejajo pogoji za pridobitev in podaljšanje, posledično podaljšanje veljavnosti certifikata za upanja vreden upravnik, postopek podelitve in podaljšanje veljavnosti ter vsebina, vodenje in način objave kataloga imetnikov certifikata. Kot rečeno, je osnovni pogoj za pridobitev certifikata ta, da je gospodarski subjekt, ki poda vlogo za pridobitev, registriran za upravljanje dejavnosti, upravljanje nepremičnin za plačilo ali po pogodbi, poleg tega pa, da tudi izpolnjuje s pravilnikom predpisane pogoje. Teh je skupaj 15. V uvodu jih lahko naštejem le nekaj teh, ki so bolj splošne narave, se pravi, gospodarski subjekt ne sme biti v postopku prisilne poravnave, stečajnem postopku ali likvidacijskem postopku in pa seveda pogoj, da ni prenehal poslovati na podlagi sodne ali druge odločbe.
Potem drugi pogoj je, da direktor ali nosilec dejavnosti v zadnjih 5 letih ni bil pravnomočno obsojen zaradi kaznivega dejanja povezanega s poslovanjem gospodarskega subjekta oziroma da zaradi takšnega kaznivega dejanja zoper njega ni uveden postopek kazenski. Potem naslednji pogoj, da gospodarski subjekt kot pravna oseba tudi ni, v bistvu bom rekel, da zoper njo ni uveden ta kazenski postopek ali pa da njegovo poslovanje ni prepovedano sodno odločbo po 20. členu zakona o odgovornosti pravnih oseb za kazniva dejanja. Potem smo postavili enega od teh pogojev, ki se nam ravno tako zdi ključen za normalno konkurenco na trgu, in to je, da ima gospodarski subjekt v trenutku daje vloge poravnane vse davke, prispevke in druge javnopravne dajatve v Republiki Sloveniji. Naslednji pogoj, da ima vzpostavljen sistem preverjanja zadovoljstva uporabnikov storitev upravljanja. Zdaj tukaj bolj podrobno zadev nismo določali, ker se različni akteri na trgu na različen način pač spoprijemajo s tem vprašanjem. To so tisti malo bolj splošni pogoji, za nas pa so najbolj pomembni tisti pogoji, ki bojo na nek način tudi nudili dodano vrednost za uporabnike storitev. Se pravi, da bojo uporabniki storitev v njih prepoznali, neko merilo za presojo kvalitete posameznega upravnika. Ti pa so, recimo, štirje ti najpomembnejši. Da gospodarski subjekt v obliki ustreznih delovnih razmerij ali pa s pomočjo zunanjih izvajalcev zagotavlja ustrezno kadrovsko strukturo za najpomembnejše naloge, ki jih izvaja, in to so trije sklopi nalog, tehnično-strokovne naloge, naloge finančnega knjigovodstva in pa pravno-premoženske naloge. Torej, tukaj smo predpisali tudi pogoje, kadrovske pogoje, ki jih mora pač gospodarski subjekt izpolnjevati. Potem, da za te kadre zagotavljajo tudi redno izobraževanje oziroma usposabljanje, da lastnikom zagotavljajo varnost upravljanja z njihovimi nepremičninami in njihovimi sredstvi, in sicer bodi si zagotovitvijo kapitalske ustreznosti, bodi si zagotovitvijo zavarovanja poslovne odgovornosti ali kombinacije obeh. Tukaj smo prepustili pač spet način izpolnjevanja tega pogoja gospodarskemu subjektu samemu. In četrti tak pogoj, ki je tudi, preverljiv, je, da zagotavljajo, da je knjiženo stanje rezervnega sklada skladno s stanjem na transakcijskem računu oziroma lahko tudi na depozitnih računih, če so ta sredstva naložena v depozite. Za dokazovanje vseh teh 15 pogojev mora seveda vlagatelj vlogi priložiti tudi zahtevana dokazila, ki smo jih natančno specificirali, in to so tista dokazila, ki strokovni službi omogočajo, da precej enostavno preveri izpolnjevanje teh pogojev. Če omenim še nekaj drugih lastnosti ali pa elementov certifikata, podeljeval se bo za obdobje 1 leta, se pravi, pravilnik prične uradno veljati s 1.1.2017, od takrat naprej bomo tudi lahko sprejemali vloge, s tem, da so nekateri pogoji, izpolnjevanje nekaterih pogojev je vezano tudi na oddajo finančnih poročil AJPES, tako da predvidevamo, da bojo vloge na strokovno službo prihajale kasneje. Kot sem rekel, podeljeval se bo za obdobje 1 leta oziroma do 31. maja prihodnjega poslovnega leta, ravno zaradi teh finančnih podatkov, ki so tudi eno od dokazil. No, tako da smo rekli, da je prav, da imajo vsi možnost do takrat že zaključiti te zadeve. Vsakič se potem lahko podaljša za 1 leto. Zakaj smo veljavnost vezali na 1 leto? Zato, da po eni strani zagotovimo resnost imetnikov certifikata, se pravi, da morajo vsako leto poskrbeti za določene aktivnosti, da certifikat pridobijo oziroma ga podaljšajo. Po drugi strani pa tudi, da je lažje preverjanje ažurnosti teh podatkov oziroma izpolnjevanja pogojev. Zdaj, vsako leto bomo potem tistim, ki bojo upravičeni in ki bojo pridobili certifikat, podelili tudi listine, se pravi listino o podelitvi certifikata in pa nalepko, ki jo bojo lahko prilepili na vidno mesto v poslovnem prostoru. Hkrati jim bomo pa posredovali tudi ta logotip v digitalni obliki, in kot lahko vidite tukaj gori, bo ta logotip vsako leto imel tudi letnico, se pravi, da se bo vedlo, da je zadeva aktualna. V določenih primerih se seveda lahko certifikat tudi oduzame iz najrazličnejših razlogov, ki so podrobno navedeni v pravilniku. Ključni razlog seveda je, če v določenem primeru subjekt ne izpolnjuje več pogojev, ki so
predpisani za podelitev. No in mogoče je pomembna zadeva tudi ta, da bojo vsi imetniki certifikata, se pravi tisti, ki bojo certifikat pridobili, ažurno tudi upisani v evidenco, ki bo javno objavljeno na spletnih straneh zbornice za poslovanje z nepremičninami. To bo pa služilo temu, da se bodo lahko uporabniki neposredno v vsakem trenutku prepričali, bom rekel, tudi če bi se nekdo izdajal neupravičeno, da je imetnik certifikata, pa ne bi bil, uporabniki v vsakem trenutku lahko na spletni strani zbornice za poslovanje z nepremičninami preverijo, ali je gospodarska družba pridobila certifikat ali ne.